Drage gledalke, dragi gledalci, prav prisrčno pozdravljeni. Stopamo v božične praznike, tiste praznike, ki so nam po svoji toplini najbližji. Božič nas vodi v Betlehem, tja, kjer je Marija položila dete v jasli, ker zanjo ni bilo prostora v mestu. Ta otrok, ki ga je položila v jasli, ni bil navaden otrok, ampak dolgo pričakovani odrešenik. Tisti, po katerem so hrepenili. To dete, položeno v jasli, je tisti, ki se bo za nas daroval na križu. Kajti še s tem, ko je bil položen v jasli, je za nas znamenje, da se nam bo čisto razdal. Na koncu celo v hramu, kot živi kruh. Želim vam, da bi ti prazniki se vas globoko dotaknili. Letos bomo Božič obhajali v svetem letu usmiljenja. Papež Frančišek je ob 50-letnici zaključka drugega vatikanskega koncila želel, da bi cerkev obhajala jubilejno leto usmiljenja. Kajti koncil je imel za cilj, da se cerkev približa človeku, da išče človeka, da gre na pot tam, kjer je človek. In zato s tem svetim letom usmiljenja papež Frančišek želi, da bi začutili, kako nam Bog prihaja naproti, kako nas čaka. Kako nas čaka, da bi ozdravil naše notranje rane, ki jih nosimo v sebi. Tiste rane, ki nihče drug ne more ozdraviti, kakor samo Božje usmiljenje. Vsi drugi lahko te rane prekrijejo, jih porinejo v ozadje, medtem ko jih ozdraviti ne morejo. Ozdravi jih lahko samo Božje usmiljenje. In ravno zaradi tega smo v tem letošnjem božičnem času še posebej povabljeni tudi v svetoletno cerkve, ki imajo tako imenovana sveta vrata. Vrata vedno pomenijo vstop v posvečen prostor, tam, kjer je Bog nam najbližji. V svetem letu še posebej ta vrata nas vabijo k temu božjemu usmiljenju, da bi začutili v zakramentu sprave, tudi v pogovoru, kako nam je Bog blizu, kako res želi, da bi nas odrešil, ker želi, da bi zaželeli svoje življenje vse polnosti. Za našo Mariborsko naškofijo imamo tri svetoletna svetišča, stolnico kot mati vseh crkva, potem Frančiškansko cerkev tukaj v Mariboru, ki je edina cerkev v Sloveniji, ki je posvečena materiji usmiljenja. In papež Frančišek je to leto, sveto leto, dal v varstvo ravno materiji usmiljenja. In potem še tretja cerkev je Ptujsko-gorska Mati Božja, ki nas vabi vse pod svoj plašč. Tako da lahko v tem božičnem času še posebej vzamemo čas in obiščemo enega od teh treh svetišč ali pa vse tri. In tako še posebej začutimo to Božjo bližino, ki se nam razodeva v tem božičnem prazniku. Usmiljenje je drugo ime za ljubezen. In Božič je praznik ljubezni, je praznik dobrote. Želim vam, da bi se vas letošnji božični prazniki notranje dotaknili, da bi se dotaknili vašega srca, da bi se novorojeno dete naselilo v vas, v vašem srcu. Kajti tako, potem bomo tudi mi lahko nosili to ljubezen drug drugemu. Drug drugemu bomo lahko podarjali usmiljenje. In tako se bo med nami ustvarjalo čisto drugačno ozračje, ozračje prijateljstva in zaupanja. Ob vstopu v novo leto 2016 vam želim, da bi to leto res bilo sveto leto, kajti trajalo bo do konca novembra, da bi bilo leto zaznamovano z vašo bližino, pa tudi z bližino drug drugega, da bi začutili, kako lepo je, če znamo stopiti skupaj, če se znamo skupaj odločati za tiste prave vrednote, ki nas povezujejo. Naj bo torej novo leto za vsakega blagoslovljeno, srečno, zdravo.